jesam se pa tukaj v Savlu, sto krozno, no da. Jaz sem se tukaj v Savlu, prosim, da te, ker bi želel nadaljevati proceduro. Boštjan Avsec, vam dam vozničko, ali tudi razgo. Je nova lepa, ne spomnim kako, hvala. Veste kaj, jaz sem tukaj, kako se reče, izvedel sem primer. Junija 19. ali 21. mislim, da 21. Sem izvedel pritožbo proti policijski postaji, Juršiču, in prišel je do enega incidenta, med mano in dvemi policisti, ki so bili tukaj. In potem tisti mi je pomagal za pritožbo, je bil gospod Andrej Šepanič. Je pa prišel do tega, da je Andrej Šepanič izvedel določene stvari, katere v postopku, se pravi ne v prvem postopku, katerega je izvedel julija 19. Ampak v nadaljevanju tega postopka, v petek, 25. oktobra, je pa gospod Šepanič naredil en par grdih stvari pred gospodom. Vidimo, da smo dol priimek. Iz radija za pritožbe proti policiji je bila gospod iz Ljubljane na Pečnik, se mi zdi. Ja. In oba dva sta naredila en tak par stvari, ki jih ne bi smela in s tem sem želel, sem se že zglasil oziroma včeraj tukaj na policijski postaji, da bi izvedel pritožbo in tisti mi je pomagal, tista dva, ki sta mi pomagala, sta gospod Zajšek in Zupanc, vendar se gospoda Zajšek in Zupanc prav tako obravnavala mojo pritožbo na isti način, kot oziroma sta nameravala nadaljevati mojo pritožbo na isti način, kot je gospod Šepanič. Zdaj vas prosim, da poprosim, poznate te gospode, če bi mi lahko dodelili nekoga, ki bi se lahko, preko koga bi se lahko pritožil, se pravi primarno, glede policijske postaje in na svoj gospodu. Ki se to zbude. Najlepša hvala vam.
svete me lepo prosim povedal, če se tako ljubeznijo. Jaz sem parkiral na strani ceste. Ne toki, ampak tam, veste, kjer Mrkur, pa na drugi so pa kukuje na parkir placi. Ja, pa tu, pa ti še je dobro. Ja, je iz ceste dobro, ampak ne bom mi kakšno vidjetilo, ki ta zanje. Ne, ampak, ki povedete na se dobro, tako, tako, decembra 9. 1971. 9. december, ja, 1971. Je pa Krka 1, novo mesto, je. Ja, v bistvu proti celotno, tudi gre za celotno policijsko postajo, pa predvsem za gospoda Jurčiča. Ja, če hočete imena, lahko da, tudi. Mislim, gospod Štefanič mi ve, da je na tako zelo, zelo grda stvar z gospodom Napenčnikom, se jim je zelo modelil. Prekinjali so zadeve, oziroma moje poročanje. Ja, če hoče imena, sploh ni problem. Ja, lahko pa napišete gospod Božičnik, gospod Pelec, gospod Rezel, gospod... Zajšek, gospod Zupanc, gospoda Napenčiča pa Štefanič, so si že napisal, glavno so primarno. A še gospoda Črnilo boste napisal, tako prosim. Ne, kukaj se jaz spomnim, najbolj še celo iz Grosupljega, pa še celo iz Ljubljane, pa še prvi iz Grosupljega, potem še celo iz Ljubljane in tako naprej. Ker tukaj gre za en postopek policijske postaje, ki je želela preko širše skupine policistov, preko nepravilnosti svojega dela povzročiti predvsem težave, probleme. Prišlo nam je pa po celi izjavi po grožnjah omenjenim gospodom tudi do nekakšne skupne izjave proti meni in tako naprej. Ja, tako mi je bilo rečeno. R-E-Z-E-L-J, ja, jaz sem se zmotil, pa sem gospodu povedal recel. Rezel, jel? Ja. A tukaj gre, veste kaj, tukaj gre za 50 policistov. 50 službencev policijske postaje. To je za tako širšo skupino ljudi, ker ne gre samo za njih. Ja, ja, to je to. Hvala. Gospod Štef. Ne, hvala. Moj telefon ni v redu, zaradi tega, ker moj telefon je tak predplačniški, pa jaz sem čest brez narek, kako je. Ne, bom vas popisal na ta telefon.
Ali mi bolje zaračuna, ne vem, pobere, tako je, tu bo bil telefon, tu bo bil klic, ki bo šel 3 sekunde. Če mi pa dodelite en telefon tukaj noter v vaših prostorih. Super, najlepša hvala vam. Se me bo javil, bom vam dal na telefon. Najlepša. Bo vedo tako, ne? Da me bo še nisi stroško delo. Ne? Kako prosim? Da se imel tebi stroško delo. Najlepša hvala. Najlepša hvala. Bom pa še so vrn, sem da bi imali. Hvala lepa. Dan. Dobar dan. Dobar dan. Samo trenutek, oposobe, lahko zaupate še enkrat svoje ime? Mi
Miran Sodi. Miran Sodik? Sodin. Aha, Sodin. Sodin ali Sodin M? M. Sodin. Sodin. Miran Sodin. Ne, aha, ne, oprostite, ne, kod nanos, tako ja sam se rekao. Tako je, da. Tako ja, ja. Hvala lepo vam. Ja, gospod Miran Sodin, jesam se tukaj danes zglasil na policijski postaji zaradi pritožbe, katero sem vložil proti policijski postaji do leta 2018 in zadeva postopek MT Ultre. Vendar mi je bila ta pravica odrečena na več, ob večjih priložnostih. Prisiljen sem bil iz države Slovenije bežat v tujino, vrnil sem se leta 2020 in nadaljeval z pritožbo proti policiji. Je postal direktor policije gospod Juršič. Predhodno pa seveda je tukaj šel za gospoda Ogulina in ostale direktorje policije. Nadaljeval za pritožbo leta 2024. Ja, samo trenutaj, gospod Ogulina. Jaz sem poklical zato, ker bomo to dala na zapisnik. V redu. In jaz sem poklical zato, da sem se govorila, da jaz sem Ljubljani. Jaz sem prišel v novo mesto, ampak ne moram priti v 15 minutah. Ne, se, jaz se vas spomnim, jaz vas poznam, vem kako izgledate, vi ste samo nek... Ja, mislim, da ste tako močnejše postave ste, pa tam je nek 180 cm kitarska, ne? Ja, ampak... Take svetle, svetle, bolj tako svetle ste, no, mislim, plave oči imate, ja. Malo tako svetlejše vas, mi se vas spomnim, ja. Z veseljem, z veseljem, z veseljem. Kličem vas za to, da vam povem, da ne morem priti 15 minutah, ampak kako uro, uro pa pol. Ko bi se dali, aha. Ja, povejte, kaj ti se dali. Ko bi se morda dali to za jutri, to zadevo? Jutri pa ne. Aha, danes mora biti. Ok, ja, ja. Potem pa, potem pa bova pa danes. Nič nimam, dobenega časa, jaz sem na policijski postaji, da ne bom šel domov, pa se bom vrnil nazaj. Zato, da bom... Tako, ker... Koliko časa ste rekel, da bo... Točno tako. Koliko časa ste rekel, da boste? Ne bomo videli, tako ne bomo rekla. Pridite nazaj, ura zene 1 po 15. Ja. Bodite čez 1 uro, to pomeni, ne čez 1 uro, ob pol treh bodite tam, no? To pomeni 14.30, dobro? 14.30, velja. Tako. Zmenjeni. Tako, tako. Najlepša hvala vam za pomoč. Zmenjeno. Jep. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Nekaj lepo izpisko za zdaj, ja? Ja, ja. Zgleda, že bom vnesel. Hvala lepa. Ja. Je. Lep telefon imate, pa ga ne bom sal. Je pa lep. Tazgo bi tudi jaz imel. Ob 14.30 se bom jaz nazaj zvesil v tem postaji. Ja, gospodno prišel do. Tako, tako. In od 14.30 se zdaj bom šel, pa se bom vrnil nazaj, pa se vidim spet. Hvala lepo. Hvala.
Predhodno, kakor moja vrnitev na policijsko postajo, Novo mesto, vse to je posneto bilo oktobra 30. 2024, se pravi, vrnitev na policijsko postajo oktobra 30. 2024 po 1 uri in 10 minutah. Nadaljujemo z posnetkom. Hvala lepa. Vam s seboj samo, kar se dokumentacije ti gre. V bistvu kar veliko dokumentacije s sabo, tako kot je. Imate kaj po žepih, kak je posebne stvari? Mislim, kak je orožje, ali ja. Je na tem bolj? Ja, tam. Je pa za telefon. Ja, absolutno. Dobro, zdaj tudi, ok, kaj imate pa v... Kar pogled. Ne, se redo, kaj imate pa v... V nahrbtniku? Ja. Samo računalnik, take zadeve, no bari. Samo to pogledati, zade te. Ne, kar, boste pogledal, ja, lahko pogledate. Ja, ja, absolutno. Kaj imate? Skoraj pač ne moramo vsega nositi, ne, ker je pač to policija. Absolutno. Aha, dobro, ne vedo, računalnik imate. Računalnik? Vredo, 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 zdaj kaj ima dato, ne? Ne mojte pa... Vse lahko hodite še vidim. Take stvari, ki jih moram med sabo, ker se ta zadeva ne konča. Imate pa ta za take stvari. Imate tudi zdravila kakšna? No, pa nič zdravila. Nimate, vredno, ok. Zdaj ne konča. Kje pa što novete vi stano? Na Krki je ena. Kje pa kde je mesto? Krki je pa še naprej zgradna, gledamo na drugi strani. Slovali prej zdravila. Aha, čez se srpa? Ja, ja, ja. Če vam slučajno bi smo stopni, kje pride slabo, je nekaj, da vemo, da se treba hoditi to je. Kaj treba je? Še mi se sliče, da tako, da tako je. Kaj pa če vam pride, ne vem, imate kako slabost, jaz ne vem, ali napak kakšen? Pa jaz ne vem, kaj da bi... Ja. Ker ste le pri meni po stopku, jaz sem za vas odgovoren, razumete? Jaz sem spokojno razumete. Zato sem vas vprašal. Jaz sem vas pa to vprašal, zaradi tega, ker sem mi predhodno omenil, da vam bom razložil, kaj me teži. Ja, ja, se bomo... In zaradi tega, kad smo se srekli. Ja, ja, to bomo mi dva napisala. Samo počakaj. Kaj? Vse to. Mi bomo prvo podatke napisala vaše. Tu mislim, če vam dam vozniško dovoljenje. Ne, ne, mi bomo vse kaj povedali. Če mi boste redo, bomo... December 9. Vse počakaj. Še prej vam moram to sve. To pomeni, to, kar ti so povedali, bomo napisali, nam bo zapisali. Ki vam bom dal potem prebrak. In ga boste kopili, zato pomeni, zato dobimo tebe en izvod. Zato, da boste tisto, kar ste povedali, da za tem stojite, da to drži.
Tako, tako, tako. Jaz imam... Tako je šla pojsti? Sem ena stvar bi omenil. Zame je pomembno na vseh tukaj, da jaz sem vedno stal za stvarmi, katere sem podpisoval. Vendar je ta procedura, katera se je izvedla gospod Matenčnik in gospod... Andrej Štefani. Bila narejena na tak način, da sem jaz celo moral, v bistvu sem jim odbil. Nisem imel časa, da bi naredil. To bi moralo biti sicer moja pritožba, zaradi tega sem prišel. Pri kateri so še dodatno imali informacije o konfliktu, katerega sem imel tukaj s policisti. Mislim, da je bil julija 19. Ko sem prišel prijaviti. Oziroma, oprostite, junija 21. Ko sem jih prišel prijaviti na policijsko postajo. In glede na to, da njegove ugotovitve niso imele ničesar za realnostjo, gospod si je ogledal posnetek, na katerem jaz lahko ugotovim, in tudi dokazam vam za to, hvala Bogu, da njegove izjave, ki jih je naredil na tem postopku, tukaj niso imele nobene veze z realnostjo. Gospod Napenčnik je pa garantiral, ki je bil v tem postopku tudi že predhodno, da moram počakati, da dobim od njega zapisek, da bo prišel domov k meni na dom, dodatno poročilo, ne med postopkom, ampak med postopkom MP-Ultra, da moram počakati, da bo prišel še dodatno poročilo v njegovih ugotovitev, šele potem, da se lahko zglasim na policiji in tako naprej. Potem se je omenil to, da je bolj, da ne čakam na to poročilo. To stvar tukaj, da bi jo bral, to zadeva tukaj. Mislim, tole, ja, vse take vrste pričanje, ki ga je naredil, drugi gospod... Zdaj, sprašen, gre vidno povrste, prvo moram mi spogati vaše podatke, potem vam možete se znati stavice, in prvo pomijo to zapisala. In če bi se dal kako... Take stvari so napisane, da... Take stvari so gore napisane, da jih ne bi čupret. Če bi mi nekdo plačal, ne vem, kog znaje. Dobro, je sranje, ker nima nobene veze z realnostjo. In jaz sem čakal, da bom te stvari uredil. Jaz sem šel na policijsko postajo, da... Veste, zakaj sem na policijsko postajo? Ne. Jaz sem na policijski postaji, zaradi tega, ker probam dobiti čim več dokazov, glede načina, obravnav, katere je vodila slovenska policija proti meni, praktično od mojega rojstva. Od tretjega mesta starosti, ko sem me vozil v Beograd. Ja. Ok, super. Precej verška stvar. Počnem, ali se sredi ste kdaj? Decembra 9. 9. decembra. 1971. Ja, kje pa? V Novem mestu. Ja,
nič na robe, če ni prijavljeno, samo da vemo, da vam lahko potem tudi podatke damo. Oziroma, pa ja, da bi taka stvar. Ja, ne. Na Poljskem, kjer sem bil do leta 2020, ja, pa še gre se kaj? Bom šel, še bom šel. Nisem, tu je zdaj nisem, da vam tu mešati te stvari. Gledo, vaš, ja. Da upate da vaš telefon? No. Absolutno, nič, 7-1. 2-1, ja. 5-8-3-8. I uprostite za zdaj, ako vam nisam telefonski številite, šta je to? Je prekom še nije še, je to malo. Ja, ja, ja. Jaz pa 53 let svoje, kad sem star, nisam već zaslužil Sloveniji, kod možda njih, ne vem če je bilo 7000. Ne bude 1000, pa 7000 evri. Imate elektronsko pošto? Imam. Kako ste povedali? Tu ste pa napisali kole. To je? AU. AU, ja. SR. SR. Auto. Smart. Smart, ja. To je skup, ne? Aha. Skupaj, Auset Smart, afna.gmail.com gdna.gmail.com Kaj se bomo pogledali? Strani tehnik, pa strani ne. Po izobrazbi nikate. Ja, tako ja, no, ti po izobrazbi, drugače pa se ukvarjam s samostojnim preiskovanjem slovenske policije. Aha. Oziroma, če hočete malo spletno stran. Ne. Za zdaj imam nekaj, da se ne pomembno. Ja, to je nekaj zaposleni, uradno. Ne. Ne zaposleni se. To pomeni, ukvarjate se pa? Z neke vrste novinarstvom preiskovanjem, bi rekel. Oziroma, če lahko napišete za preiskovanje svojega primera MTU, tudi do leta. Za preiskovanjem svojega primera MTU. MK, ne? MKULTRA. Ja. Lepo sem se najedil, preda sem tudi prišel. Ste lačenke? Ne. Ste jedli? Seveda. Pa od bova? Pa seveda bova. Pa seveda neko. Ja, za sve te ljudje imajo različne tu. Opazi sem veliko. Ja. Glavno, zdaj se tega statistika, ki bo se podalo, kako se svoje prijavo, ja. Vas moram počiti, da bo pač, ko se to pojavo, podal to prijavo, se zdaj potrdilo o tem, oziroma ta zapisnik. Absolutno. Preto, da morate državno počiteljstvo sporočiti vsa postremenbo vašega naslova. Ja. Če bi kaj takega bo. Ja. Do primer, da bo podložil državni tožilec, da se bo odločil kako in kaj, ja. Zavrte to kazen slovarno, oziroma predel, da ja, ja, ni potrdi, imate potem v 30 dnev, pa ljudi se sami ni počeš predajanje, kako prej bo. Ja. To pomeni kot subsidijalni tožilec, da mi neki tožilec. Če se ne boste strenili, tudi kaj se bo tožilec odločil. Ampak to boste rekli, ne, sem samo malo. Vi pa, zelo ste, ja, to boste to pogledali. To je pa zelo zanimivo. Ja, to ste rekli, pisno. Aha, aha. Če se bo to zgodilo. Ok. Ne rabite se nič prezimati, da je bo vse pisno. Ok, hvala. Vsi ljudje, da to znaje pravo in ne moram biti, da je... Ne, jaz ga pa res pisno rabo, da to znam. To je tako, da bi pisno potem, ko se živite v odloči, kako jim kaj bo nadaljevalo. Ja, hvala. Ja. Ali pa sami vložite, potem predel za predel, to, kar sem predel, če se bo tožilec, če bo tožilec to kazen slovarno zvrdo, vam bo domov pismo poslal, na kazen preko ena, ali na mail, ja. In vam bo dal sklep, potem vam se bo poučil, kaj lahko stori, to, kar sem za predel. Hvala, zelo sem se vežemo. No, to ima dožnost. Te razumel pa pravno drug, ne? Razumel. Ste bil vojec? Malo sem bil. Bil na? U jedna pa nisem bil. Nisem bil, nisem bil. A sve je Slovenski? Slovenski sem bil, ja. Mislim da je bila prva. Ja, druga, ali prva. Ja, ja. Mislim da je bila ne rekao kako ima. Ti sam najpišu kod prvo, pa kod drugo ne rekao. Ja, sam bilo. Sve nima. To je mimo, ja. Ja. Bilo je par mjeseca. Veseljačenja. Ja. Znači, ne sam se moram počiti, tredi ko se kaj povedal. Dao primjer, da bi tle navedal. Ali ko dal izjavo, ki ni resnična, ja. Da govorim, da kaznivo dejanje krivo ovadbo, da veste, kaj morate poučeno. Z veseljem sprejemo. Ok, z veseljem sprejemo to zadevo, z veseljem. Morate pa povedati, da veste vse, kaj pač veste, da veste tega. Ja.
Absolutno. In vi delate za policijo? Ne, jaz delam za tožilstvo. Za tožilstvo, odlično. Ja, ne, potem mogoče dodatne dokaze. Ja, prav. Jaz nisem policije delal snajper. Aha. Delam pa samo za tožilstvo in sobe, samo v primeru, ko so osumljeni policisti. Aha. To bi bilo drugače. Za cel Slovenijo. Ja, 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 razumem. Fino. Dobro. Zapisnik bom napisal v prvi osebi, kako ste povedal. Okay. Če pa kaj dajte, da se tako predlagam vam, če lahko... Se pravi, majte se po majte osebe, da se bom se zapisal. Tako, če bomo v tretji osebi, ne, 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 tako, majte, tako bi jaz delam. Ampak, tako, jaz bi predlagal, da vi poveste začetek, kako se začel dogajati. To pomeni, da gre to kronološko, da se kaj hočem povedati. Ok. Leta 2018 sta nekaj imela, da mogli v Sloveniji ali 2018. Ja. Ampak, nisem začel, kako bi se rekel, kronološko, no, povedi, da dobite nekje idejo. Mislim, da se vidimo ta, kako je to navezano, oziroma povezano na sabo, ne? Tako. A cela zadeva se je začela, da sem bil 3 mesece star, če živimo na 20 let. Oziroma, kar sem rekel, nisem to stvar, da bi se mnogi s tobom napisal, tudi kukaj bi trebalo to napisal. Kaj povedi? V starosti 3 mesecev, če lahko pišete, potem. Ja, v stavci 3 mesecev se je začel izvajati med mano postopek NK Ultra. Zdaj pa, vas prosim, če mi poveste. Ja. Kaj je to? NK Ultra. Ja. Ok, da se tako prijavim, pa bo. NK Ultra postopek se uporablja za različne namene. Se pravi, ni definicije, posamezne definicije, zakaj. Lahko je v namene v mojem primeru je bil v namene špionaže, mednarodne špionaže. Ker je bila glavna stvar. Usporedno z mednarodno špionažo, pa je policija izvajala postopek NK Ultra skupaj z psihiatrijo. Tudi v namen, uničenje, oziroma za namenom, da bi ga prikazali za umsko bolnega. Tako se pa tudi take vrste kot je tu, ki so najbolj izkoriščevalske metode, ki jih svet pozna, takšne zadeve tudi končajo. Države pač takšnih stvari nikde ne priznajo. Oziroma, da zdaj še niso priznali. NK Ultra postopek je izveden v podzavesti, preko podzavesti posameznika, z uporabo drog, s katerimi se posameznik odvzame možnost fizične samoobrambe, kakor preko nasilja oziroma travm. Prav tako njegove psihološke zmogljivosti. Prav za postopek NK Ultra
take vrste, kot se jaz o njemu pogovarjam, so travme potreben del. To je pač osnovna stvar, so travme, brez travm ne gre. Ker pač, če hočeš ti imeti popoln nadzor nad človekom, psihološki, se pravi, prikazati z družbi kot nevarnega, nesprejemljivega, je potrebno, je potrebna velika količina travm. Nasilje, fizičnega nasilja, psihološkega nasilja. Te postopek je nekaj. Začel se je z Josipom Brozom Titom. Tako, leta 1972. Ki nase ni prevzel nekakšne odgovornosti, in jo je namesto reševanja poglobljeval z procedurami, oziroma z obnašanjem ECT, Electroconvulsive Therapy, to so elektrošoki. Tudi za elektrošoki, tu je pač, da se posameznik ne zaveda točno, zakaj se gre, da se mora razbijati spomin, da ne spomne se stvari, se uporabe elektrošok. Elektrošoki so bili nujen del postopka MP Ultra, saj se za njimi uravnovešali prav tako ocene v osnovni šoli, kakor v srednji šoli. Po smrti Josipa Broza Tita, leta 1980, je iz slovenske strani odgovornost nase prevzel Milan Kužan, osebno. Gospod Kužan, ki je izvajal postopek MP Ultra že od moje rane mladosti in ki je upeljeval za njega prav tako Boleta Pahorja, Tanja Fajon. To ne, to so vse absolutno, to so vse njegovi, to so vse njegovi, kako bi rekel, učenci. Učenci, on je bil njihov mentor, on je bil njihov, kako se reče, kako bi rekel. Učitelj? Mentor. Mentor. Veliko vrsto učitelj. Ja, ja. On pa je bil več. On je bil več kot mama in več kot oče. On je zadnji urejeval stvari in v šoli, in na univerziteti, imel so kje skot, imel so kje jes, imel so potovat, vse jih je učil. Vse jih je čist, popolnoma vse jih je učil. Ne, da bomo zapahli, da prvi ste še rekel. Tanja Fajon sem omenil. Gregora Golobiča. Školč je bil tudi tista generacija, pa jaz, ker je že krenik par drugih, recimo Katarina Kresal, mlajša od Tanje pa je on bila Katarina Kresal. No, oni so prav svoje generacije, svoje ljudi iz svojih krogov so naprejeli. Tu so bili ljudje, ki so obiskovali ne samo v Beograd,
ampak so tudi prišli v druge kraje. Dobro, zdaj vam videl to, če sem ga vprašal. Se pravi, se znam jaz, če bodo tudi policijo. Zdaj pa gledam mi pa ja. Na to, kaj se ne strinjate, kaj so vam prvili. Tako, tako, tako. Zelo v tem, da se tam prosim. Ja, ja. A imam problema s televizijom, pa ja, ja. Moram malo dodati vodo. Se pravi, to zadeva smo razčistili. Ja. Kater del predlaga? Ja. Kako smo kar lepo, ne? Razložili to razložili. Ja, ja, ja. Zdaj, jaz predlagam, da to je, da bo tisti del, ki se nanaša na to, da niste vi zadovoljni. Za ja. To je to, ne? Zato sem prišel, ne? Ja. Vi niste dejansko zadovoljni z tako. Načinom, izkave, ja. Odgovorom okay. In tem. Okay. To meni, daj se ta dogodek zgodil. Zaradi... odvzete pravice do dela, zaradi izvajanja psihiatrije nad mano, ja. Zaradi izvajanja nasilja nad mano, preko katerega je Milan Kučan celo uresničil. A to bo ne strani Milan Kučan? Ja. Zlom hrbtenice. Dva zlom, ne? Tako, hrbtenice. Srce leta 1993 odločil za odhod v Združene države Amerike. Tako. Oziroma, po, sem se po neuspelem ja. Poskusu izselitve v Avstrijo, odločil za odhod v Združene države Amerike, v ZDA. Kjer sem ja. Dobil delo, katerega sem začel izvajati na ladji Meridian. Dobro, na ladji? Ja, leta 1995. Ja. Po končanem delu bom naredil čim krajš, ne bom za knjigo pisati, ne bom to naredil. Hvala, bom čim krajš naredil. Po končanem šestmesečnem pogodbi, delovni pogodbi, sem se poročil v Miamiju. Z ameriško ekvadorsko državljanko Terezo Baker. Tako, ja, se jih tu jih je briga, ampak jih briga, ker že od prvega dne, ko sem se jaz poselil, tisto zgradbo njeno, že od prvega dne, ko sem se preselil, ja, ja, dejte to variante malo, veliko smisla. Sam sem to nekaj, veste, ti ste je v Ameriki, mi ne moramo kaj nič odavljati. Zdaj moja ena startove, že od prvega dne, ko sem se preselil, zgradbo, so prišli gospodje iz Slovenije. Aha, to je to. To je Terezo? Terezo Makeo. Makeo. Ne. B, A. A B, aha. Bakeo. Potem je pa Q. Aha, U, E, R,
Gospodje iz Ljubljane so se oglasili v Miami, v zgradbi, kamor so se preselil, zadeve, ker sem predhodno nisem omenil. Tu je, sem vprašal, zakaj se uporablja postopek MP Ultra. V mojem primeru se je uporabljal v namene mednarodne špionaže. Ja, tako da so Američani se že predhodno skupaj, oziroma z Jugoslovani srečevali v jugoslovanski državi, v Beogradu sem prišel preko vse kakršnih ljudi iz Indije, Kitajske, pozivno pa niso samo v Beograd, ampak tudi v Moskvo, na Kitajsko, po celem svetu, v New York. Zdravljamo, da ste se spraselo zaradi te MK Ultra, ne? Lahko mi povedali, povedali ste, da ste se preselili v stavbo, v katero se slišil gospodin Zezdane, zaradi česa? Svojih interesov v postopku MK Ultri. In se za to? Lahko napišete, lahko date to se pomišljaj, pa napišete že od enega leta starosti je namreč šlo za mednarodno špionažo, za vrsto MK Ultra z namenom mednarodne špionaže. Ok, ja, zdaj, tako. Tukaj, da smo to razčistili, to zadevo. Samo, da se razumemo, kako se je to začelo, pa da se je to nadaljevalo, ker to je drug prehod. Zaradi tega, da sem ostal v Ameriki 11 let in pol, se pravi, ob vrnitvi v Slovenijo, leta 2006, se je brezelje nadaljevalo, se je brezelje, kakor mi je bilo obljubljeno od strani slovenske ne vem, kako bi slovenski urad za delo, recimo, kot greš za zaščite, prosim za pomoč. Centar za socialno delo, a? Ne bi bil centar za socialno delo, tudi bi bil zavod za poslovanje. Zdaj poslovanje. Kaj se je brezdelje nadaljevalo? Se je brezdelje z presilnim brezdeljem nadaljevalo. Celoten čas je potekal postopek MK Ultra. Preko katerega se je Slovenija, kakor mednarodni krog udeležencev, posluževal svojih interesov. Dobro. Leta 2007 je prišlo do ne bom rekel za avtomobilske nesreče, ampak rekel, da poskusa umora. Da se zelo hvala povoziti, kaj? Ne, niso me hvala povoziti, ampak po scenariju MK Ultra so mi zamenjali gume na avtomobilu. Šlo je za nove gume na avtomobile, katere sem kupil. Aha, povem, 2007 so zamenjali gume. Zakaj sem dalj dol? Nove ali stare? Tu se dali dol nekakšne gume, da ko sem se vračal iz ribnika Blato pri Trebnjem, popolnoma zgubil nadzor nad vozilom. Zaradi vožnje, ne? Med
vožnja, zaradi česar v predelu, ki se imenuje Pekel, ja, tam je en kos poti, ki se imenuje Pekel, od spodaj pa Brezno. In kjer se je prav tako izvajal postopek MG Ultra, med katerim je bilo obljubljena smrt, sem se uspešno postavil, rešil. Sem je uspelo avtomobil. Sem je uspelo avtomobilu zmanjšati hitrost in ga postaviti na robu cestišča. Cesta je bila masna. In po prijavi že plačanih avtomobilskih delov, naročenih iz Nemčije, je prišlo na mesto obljubljene pomoči. Od strani policijske postaje novo mesto, dozora službenih avtoritet, kako bi rekli, policijskih avtoritet, preko katerih je policijska postaja novo mesto začela uvajati proti meni od otroštva obljubljeni postopek psihiatrije. Celoten postopek MK Ultra je že od moje rane mladosti temeljil na psihiatričnih grožnjah, ki da se bojo uresničile, če bom kadarkoli spregovoril o postopku MK Ultra. Namesto pomoči, zaradi prijave kraje, denarne kraje, kraje denarja, plačenega za nadomestne dele, so se policisti odločili, da z mano ne bojo komunicirali. Se pravi, prišlo je do velike časovne zgube, med katero me policisti niso obveščevali, kako ta postopek napreduje, z mano niso hvali komunicirati, glede teh vprašanj. A šlo je pa mislim za 350 evrov na kitarce, morda še več. In se na koncu odločili, da me, vse tako sem povedal. Prišlo je do moje prijave proti policiji, katero je novomeška policijska postaja, preko senata, ki se je izvajal na novomeški policijski postaji, izgubila postopek. Na vkljub izgubljenemu postopku proti meni
So policisti nadaljevali. Z grožnjami. In tako so se pojavili v naši hiši celo psihologi iz socialnega dela. Kateri so skupaj z psihiatri in policijo grozili z nemudno hospitalizacijo, ne posoko nekaj ultra, grozili z nemudno hospitalizacijo. V primeru moje odločitve, da ne zapustim Slovenije. Slovenijo sem zapustil leta 2008. In se po neuspešni ustavitvi v Združenih državah Amerike, kako v Kanadi, kjer sem izvedel politični azil, spet vrnil tam ki sem napisal Kanadi, Švedski, Avstriji, azila, Belgiji, Nemčiji. Švedski, Norveški. Vrnil leta 2010 nazaj v Slovenijo. 20. Tako. Med omenjenimi postopki poskusov izvedbe političnega azila se je nad mano psihiatrično nasilje preko postopka MK-Ultre ne samo nadaljevalo, ampak še znatno povečalo v smislu travm, povzročenja travm. Se pravi, v letu 2010 sem se vrnil, to je napisano, ne? Ja. Na podlagi laži fizičnega nasilja in mojega pisanja po internetu, s katerim naj bi ogrožal obstoj slovenskega naroda, kakor Romov in Judov, se je slovenska policija preko mojih staršev, bližnjih sorodnikov, odločila leta 2012 za prisilno, za postopek prisilne hospitalizacije. Na psihiatriji Ljubljana polje.
prvi dan, ne tako, med postopkom hospitalizacije. In je prišlo do zelo resnih kršitev. Sam postopek je temeljil na nasilju. No. In med samo hospitalizacijo, kakor po njej, odklanjanjem pravice od strani slovenskega sodstva, glede po zakonu dodeljenega mnenja drugega psihiatra. Je prišlo do popolnih kršitev slovenske ustave, zakon, preko katerih mi je sodstvo odklanjalo prav tako celo pravico do mnenja drugega psihiatra. Odvetniki, katere mi je dodelila slovenska država, so se namesto odvetništva lotili še dodatnih neutemeljenih obsod, s katerimi so presegali tožilstvo, samo tožilstvo. Obtožbe samega tožilstva. Ne vem, da spa rekla, ali tako, ali tukaj izvrni. Ne, nisem ona je bila moja odvetnica, zadrejena s strani države in prišlo je do tega, da celo tožilstvo ni sprožilo proti meni toliko laži, kot jih je moja odvetnica. Moja odvetnica je začela pisati na poročilo neke stvari, s katerimi nisem nikjer obstojala, da se jaz jih ne odrekam in takšne stvari. Ja. Sem, wow. Od leta 1998. Čak to dva sem na leto 2000. Ja, tudi še lepo kratko dejte. Ja. To so mi dobre ideje, variante. Tako si sem hotel, da posledice psihijatričnih zdravil, katere so imele počinek na moje zdravje, oziroma na uničenje jeter in ledvic, so bile zelo povezane z postopkom
katerega je Milan Kučan uvedel preko bivšega direktora Janeza Ogulina za leta 1996. leta 1995. so začeli policisti uporabljati sol kot primarno sredstvo za zastrupljanje. Tako. Tako se je v Kranji med postopkom MP Ultra pojavila sol, ki je bila do takšne mere v hrani, da je bilo popolnoma nejedljivo, nemogoče je jesti. Tako se je začelo leta 1995, leta 1996, ko sem jaz emigriral v Ameriko. Kar 95 ga napiše, že takoj, ko sem me pripeljal iz Amerike v Slovenijo. To je od leta 95. Tako, od leta 1995. Hrana je bila tako nasoljena, tukaj gre malo, tukaj pa malo brže ven iz take, ker mislim, kako ni bila samo nasoljena, ampak pogavno mi je bilo najbolj pri celi zadevi, da je bil moj oče tist, ki je zahtel od mene, da je žre. Pred njim, pred Ogulinom, pa pred ostalimi policisti. S tem, da oni so me zase isto hrano narejeno, ki ni bila soljena, zame je bila pa tako nasoljena, da sem vedel, da če jo požrem, da mi bo žrlo noter vse, cel celotni organizem. Zato mi je tole malo težko pade razložiti. To je nevarno reči. Možete je meni vse držen, pa pol soljeno hrano pred njim? Pred Ogulinom, pred direktorem Ogulinom, ki je dostavil, ki je preko policistov, drugih policistov, ki so bili, so mu dostavili hrano v našo hrano. Ne bi Ogulin, ki se je dostavil, on je rekel policistov naj hrano. Našo tisto. Ok, imamo zve. Šlo je za čevapčiče. Mleto meso. Se pravi čevapčiče, ki so bili tako nasoljeni, da sem jih žrl zaradi bolečine, užaljenosti, in namenske samozastrupitve. Glede na to, da je prišlo do zahteve po žrtvi hrane od strani mojega očeta. Kaj ima zdaj policija, če zdaj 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 naprej? Ma, zaradi tega, ker leta 2012 sem bil hospitaliziran. Ja, to smo že napisali, med samim postopkom MK Ultra so že začeli uvajati psihiatrična sredstva. Med samim postopkom MK Ultra so že začeli uvajati psihiatrična sredstva, preizkuševati, se pravi med samim postopkom MK Ultra, poskušamo ugotoviti, od katerega leta bi prišel detekcija antičnih stresov. Ne, zaradi tega jaz ne rabim več. Je, pomembna stvar, zaradi tega rabim zdaj. Gospod, mene so skozi vozil na psihijatrično kliniko na danes bolje. Je, ker tak se tudi samo policija izvaja. Policija se vozila v... Psihijatrično bolnico, Ljubljana polje, ja. Pa ne samo v Ljubljana polje, ampak tudi v Maribor, ko sem bil otrok, so me imeli na bojniku, pod otroštvo so me vozili na bojnik,
tam se je tudi izvajala, tam so izvajali malo elektrošoke. Elektrošoke so, oziroma elektrošoke so celo izvajali na grnski šoli. V bistvu tu sploh ni pomembna stvar. Mene so imeli po kasarnah po celi Jugoslaviji. Zdaj, da so planirali za me eno tako prav posebno pot, ki bi imela kot za rezultat v mojem življenju, ja, od smrti, ampak zelo boleče smrti ne. Dobro, ok. Zdaj, ja, pomembna stvar je pa ta, da sem jo naglasil, glede zaradi zastrupljanja, ker ob psihijatričnih hospitalizaciji v Ljubljana polje leta 2012 je prišlo ob jemanju psihijatričnih zdravil do tako resnih fizičnih moten, da sem imel ne samo težavo hoditi, ampak tudi premikati, kako se reče to, da pravda, čeljusti. Iz ust se mi je cedila slina, iz glave pa, so mi tekle kapljice olja. Bolečine so bile tako hude, da sem zahteval od matere, da me priveže na posteljo. Ob mojem prvem obisku doma, ki se je zgodil končno po 10 mesecih. To me je prisilne psihike. Ja, zdruh sem me tekla slino, glava pa olje. Kapljice olja. Če ljusti nisem, sem imel težavo premikati. Kako za samo hojo. Poveči, katere sem izkušal, na jemanjem zdravil, se ne da opisal. Ja, dobro. Ok, sem napisal te stvari. Seveda, normalno. Hvala lepo vam. Kar se gre občasnega testiranja psihijatričnih sredstev na meni, bi vas prosil, če napišete za slovensko samosvojitev, tam okoli leta 1991 se začel nad mano preizkuševati psihijatrična sredstva. Preko takšnih preizkuševanj psihijatričnih sredstev je celo tovarna zdravil Krka dobila licenco za izdelavo psihijatričnih. Oziroma, ne bom rekel licenco, ampak pomoč pri izdelavi lastnih psihijatričnih sredstev od strani tuje farmacije. Zdaj me verjetno malo bolj zastopne. Ne? Ni šlo samo za domača zdravila, tukaj v Sloveniji, ampak tudi za vrsto drugih zdravil, oziroma kakršne kola zdravila so bila psihijatrična, ki začeli že preizkuševati na mene, da bi videli na takšen način moje telo reagira na različna zdravila. Psihiatrija pred samo hospitalizacijo na psihiatrični bolnici Ljubljana polje se je uporabljajo v namene terorja. Katerega so psihiatri, še posebej naglašen psihiatra Petra Kapša, kako sami policisti,
in slovenski politiki. Uporabljali preko postopka FT Ultre še naprej med prisilno hospitalizacijo. Od leta 2012 pa vse do leta 2016, ker je bil tiste hospitalizacija ena leta 2012, konec 2012, druga pa konec 2014. In pa seveda po prisilnih hospitalizacijah. Kaj nam piše, bom jaz tu popravil se. Pod teror spadajo pod teror so spadale oblike traumatiziranja preko interneta, signalizacije, cestne signalizacije, vozil, zastrešeni prtljažniki, mislim, ne vem, kako bi rekel to, zastrešeni prtljažniki. Ma, vse ma. Vse kakršnimi lučmi, vključno novoletnimi jezdami, preko katerih, tam še lahko, če lahko napišete, tudi oblekami, oblekami z različnimi barvami pik, preko katerih je psihiater Kapš natrcoval v grožnje z ponovno hospitalizacijo. Pike na oblačilih ali različno barvne različno barvna oblačila je prikazoval ne samo v realnem življenju, pač pa tudi preko interneta, kot psihiatrična zdravila, kot tablete. Medtem ko lučke v obliki zasledovanja ambulančnih in policijskih vozil, ki so pogosto zasledovala celo v realnem življenju. Lahko naredite pomišljaj, pa napišete, da leta 2007 ob poskusu umora je bil na mestu nesreče, je bil za mestom nesreče na prvem ovinku parkirano ambulančno vozilo. Potem pa lepo še zdravno ponapiše, prosim, da so bili vsi ambulančni uslužbenci umešani v postopek Ulte. Leto 2007, kaj, v nesreči, v parkiranom... Tako, tam, kjer sem avto razbil, tu, kjer sem si življenje rešil, ne? A veste zakaj, za še izgubil sem nadzor avtomobila. In zato je tamo poklicno vozniško dovoljenje, so me učili v Ameriki, v
da če izgubiš nadzor, če gume izgubijo nadzor nad, se pravi nad... Če ne pride do, če pride do zdrsa in če ne možeš vzpostaviti, kako bi rekel temu? Tako oprijema, da na mesto bremzanja, na tega spet pospešiš tudi, da dobiš nazaj oprijem poti in potem poskušaš vozilo nekako ustaviti. To sem naredil, tako sem se življenje rešil, avtomobil sem se nekako zravnal in potem v prvem minutu, da je kar avto šel naprej, blizu je uvinki pred malo, sem pa avto namotal, da se je hitrost znižala, da se je avto začel vrteti kone in se je ustavil na mrtini. Na drugi strani je tistega, kjer če bi dok preletil, ne bi bilo več. Za prvim uvinkom je bilo pa blaže, je bilo pa blaže, da se vozim in papirem. Zdaj, ovo čakaj, ne mora biti na... Lepo prosim. In jaz sem vas tudi prehodno vprašal, ne zato, da bi hotel biti nesramen, ampak me je zaskrbelo za vas, da če ste lačen, vzemite si čas, pojedite nekaj kukarkoli. Vlaki smo te širike, šlo veliko? Jaz smo vode tukaj, prej sem pa... A gre ste pa na luft, ker 5 minut bo dala... Lahko to, lahko to. Lahko. Police officers. Five police officers now inside of the dispatching office. Two police cars outside. Officers inside. Dispatcher here, yeah. And two cars parked like this, right here, right in front of the lobby.
it's right now 15:43 hours. Če lahko grem mene, če grem samo na stranišče, bi želel. A ja, ja, hvala lepo. Kaj želite? Samo na stranišče. Želite rum za tamle pustiti? Bomo pazili na njega. Tamle ga dajte noter. Jel zato, ker boste lažje šel na WC? Nima smisla. Jaz se vam kar sabo. Ja, ja, jaz se. Zakaj? Okay. Logična stvar je v tem, da... Zavite, da vam bo ti odgledal? Ne, da bom razložil, ne, hvala. Na moji spletni strani je posneto tudi, se pravi, dostave paketov. Ja. In tisti paketi, naročila, katere se naredi, tako eBay, AliExpressa, vse to je narejeno po postopku MKUltra. A spet? Tako. In pa nadzirajo. Kako mislite, da nadzirajo? Preko MKUltra, ne? Nadzirajo me preko pošte in preko policije nadzirajo, tako. Pa vzir bi bolj še, da tam pustite, ker vas ne more nadzirati, če nimate računalnik sabo, ali so? Ja, sem ena stvar, da vam povem, nekajte psihijatri, kot smo. To je prva stvar. Druga stvar, če dovolite, da končam. Te predmete so prišli poškodovani in kot tako tudi zabeleženi za videokamere. Vi verjamete videokameri? Ne. Ne verjamete videokamera? Ok. Vidite. Pač ne verjamem, pačem. Ne verjamete posnetkom? Ne vsem, zato so lahko prirejeni. Aha. Vse razumemo, ne? Če pa jaz sem odprl te stvari predpošlo. Ali to bi za sebe govorite? Za sebe govorite. Ali pa druga stvar, to pa vi veste. Ja, ne, nisem dovolj. Jaz ne verjam vsem posnetkom. To se vas strinjam z vami. Da ne bom zvenel preveč... Ste šel na stranišče? Ja, lepo prosim. No, pejte. In ker je pač policija, za te, ker sem vprašal. Vredo, izvote. Hvala lepo. Gledaj, vesno. Ja, če se lahko umaknete. Ne, ne moram se, te moram tle počakati, ker vesno... Aha, ok, dobro. Tu vidite, da je... Drug, delo, vidite. Počakaj. Boste počakal? A, seveda. Kar dej. Thank you.
uredil? Sem uredil. To moramo biti do 8. Ste bi s tem postopkom je v redu to za vas? Kaj to? Smiselno je tole nadaljevati ta postopek. Pa ten postopek. Mislim, vi se počute, da hoče nadaljevati za delo. Jo, vse da bomo nadaljevali, ampak bomo obvestili še koga, še določene stvari. Jaz moram še tožilko poklicati. Vi kar dejte. Kar zbudite se, hvala vam. The Arkansas. We have a good gentleman here now. He was for sorting and I don't know what his last name is. The three police officers exited. They had a big conversation. He is looking at me and making all kinds of facial remarks in a very negative way, so made me uncomfortable, made me feel really uncomfortable in a sense that I'm losing time. He is right at the window and is waving his hand, looking toward the entry into the building. This is going accordingly with the MPRG procedure. There will be a female lady, obviously a state prosecutor or whatever, that will arrive. It is to assist me, and it is meant with the good intentions. So, it's his assistant who also was involved. Same thing. I did, however, not point him out properly. They were using other people in this procedure. And this gentleman that I met today is not the gentleman that I had described on the notebook. He is other gentleman. And it's like he said, for a very long time doing this. He didn't lose much hair, I can tell you that. He is partially bald, but he always was partially bald. And when I said he always was partially bald,
This man was involved in MKUltra since who? Since he was a police officer, and for 15 years he no longer is a police officer. So he always was partially bald. He was partially bald like this. Since 2005, so. And that's 20 years ago. This is basically what I was told is going to be the case. If it's going to be something very important, he stated me. If it's going to be something very important, he stated me, he always called another person. If it's a big case, if he thinks it's a big case, that's what he does. So this is all repetition from MKUltra, the whole thing. Oh, you also say that he does stuff like this to see whether the people are mentally stable, that he makes a break to assess people and stuff like that. So. He did try to confuse me. His own way.
this lady was extremely negative about things. She's younger, a good looking lady. Well, we're gonna see now just how good looking she is. Tale gospod, ja, ima, če ga boste malo pogledali, no? Gospod. Lepo prosim. Zdajte se malo zanim še pogovoriti, prej bomo mi ga nadaljevali. No? Dobro, to razumem, da ste naredili, ni prav. Ne, ne je prav. Je prav. Za po moje mnenje ni prav. Če menite, da ni prav, boste potem to napisali. Pa prav? Poštjan, jaz vam ne želim nič slabega, zato sem tudi prišel, želim vam samo dobro. Ampak vse, kar ste mi povedal, ne, ne kaže na to, da je... Kaj sem vam to povedal? Imam vse napisano. No, nisem vprašal, sem vas, kaj sem vam povedal. Dete, se z gospodom... No, kaj povejte, kaj ja, mislim, ne vem. Naj gospod pove, kaj sem vam povedal. Ja, pa ste danes skušli sem, dovedi. Jaz sem tukaj danes skušli pritožnice. Ja, da bi jaz sem. Zaradi škosovka in pijevojte. Ok. Veste, kaj je na tevoj rekel? Posopek MP Ultra. Posopek MP Ultra je pravni možano. Okay. In tisti ga izvaja. Ok. In vi ste se šel pretožiti na policijo? Da ta je možano, če prvo se. Na policijo sem se prišel pretožiti, ker sem prišel tukaj iskat pomoč. Ja? To bom operil možano. Gospod, ne vem, kaj hočem s tem povedati. Bilo me poskrivili napisati se zelo zelo leta 2012. Kaj pa se je zgodilo? Hospitalizacija na psihijatriji in tam okolju. Ja. S tem, da nisem imel pravice, nikde da svoj da povedati in česa nikomu. Zdaj sem se zglasil na policiji tukaj, da bom podal svojo prijavo. Znači, čim prijavo? Posoko MP Ultra, izvanjem posoka MP Ultra. Ok, se prav, da ne bova perem na dane. Ne, ne razumete prav, ne. Leta 2020 nobeden je bilo možno. Ok, prej pa so. Tako, leta 2020 sem se vrnil nazaj iz Češke, kjer sem vzelo na Poljsko in sem izvedel politični jezik, poskusil politični jezik. In za svoje trditve, da gre za postopek MP Ultra, imam tudi fizične dokaze. Ja. Izjavlja recimo 1000 ljudi. Ja, kaj to pa izjavljajo? Potrdili so informacije, katere sem jaz s njim podal, tudi ja. Resnične. Ja, ja. Recimo, družinske, hiše, ja. Zgradbe, okolje. Ja, ja. Zato sem tako resnične. Pa kaj zgradi, malo več povejte. Gospod Zavrik, dan zbirnik je prebral. Ja, gospod z malo, dve minute, da ste nekaj prebral. Žal, da ste nekaj. Če se nekaj, da se dopačam. Ok, vrede.
začela. Kakšne izjave ste njegov? Kaj piše, ko začem? Recimo, tukaj imamo svoje stanje. Sem povejte, kaj v čem se šlo. Policija je izvajala postopek v različnih državah, ja. In tudi po celotni regiji Slovenije. Okay. In s tem, ki sem se srečeval z ljudmi, okay. Ki so bili v tem postopku, ljudje so me srečevali, okay. Sem dobival možnost od ljudi. Kaj so pa delali po vaši s temi ljudmi? Kako mislite, kaj so delali? Kaj so z njimi delali, da ste, rekel, da ste se srečeval z njimi? Srečal sem ljudi, ja. Pač po cesti, ne bom rekel kar po cesti, kar tako, ampak po scenariju MP Ultra. Okay. Vprašam, kaj je to scenarij? Scenarij MP Ultra? Ja. Ok, tu je... MP Ultra je pranje možganov pod vplivom drog, izvajanje policije. V svoje postopke vpeljujejo tudi ostale ljudi, okay. Službe in dano je vam možnost, da so se s temi ljudmi na določenih točkah, v določenih situacijah srečeval in potem razpoznal in njihove družinske člane. Jaz imam za to dokaz. Ok, razdobno. Če vas je sploh razdobno, vi ste se šel, dosti sem parjav, da je imel zaradi poslovka MP Ultra. Ki ga nekaj izvajala policija. Tako. Se pravi, da se šel parjav na policijo, da nekaj dela policija. Jaz nisem na policijo šel nič parjav, jaz sem šel na policijo, parjav policiji. Ja, to je moja pravica. Ja, se vam zdi to smiselno. Ja, kakšen pa da se šel pač nekomu parjav, kako dela. To je nikdo, kako bodo šel jaz, ne vem, v terminu parjav, da sem nekaj ukradil. Oziroma na sodišče priznati, da se nekaj ukradil. Jaz nisem ničesar ukradil. Pravim, da se vse pogovorim. A mislite, da vas bojo resno imali? Pa če oni to počnejo, da bojo rekli, da se jih slažete? Tega nisem, drugega nisem pričakoval. Ja. Se pravi, da gre za zbiranje dokazov. A mislite, da vas bojo oni... Gospodje so me zelo nepravilno obravnavali. Se pravi. Zelo nezakonito zelo nezakonit, sem obravnaval in tudi po postopkih MP Ultra, kateri se izvajajo tukaj. Ok, se pravi, jaz zelo težko mislim pod živoljanjem. Se pravi, tukaj gre za... Sam mislim, hočem sem to povedati, če imate mi dokazim, če sem prišel to parjavo, ne? Ja. Ker ste rekel, ste že omenil neko psihiatrijo, pač funkcijo, lahko ja. Nastavno reče, pač, da ste nek psihiatrični bolnik. Ja, ja. In da to... Zato sem to špecal, tako je. Ja, tako. Ja. Da jaz nisem psihiatr, da to pod trdom ali vržem. Ja. Bi pa mogoče predlagal, da preden greste, da se eno psihiatrično ceno naredi. Da so pač vaši podatki bolj verodostojni. Če reče psihiatr, da z vami je vse v redu, da ste tako postopno ne tretali. Da vam zdi to smisel? Ne, lahko povem se kaj. Zaradi hospitalizacije v letu 2012, ne govorim se o hospitalizaciji. Ki mi je odrečena pravica do psihiatra, oziroma do drugega mnenja psihiatra, se s tem ne morem strinjati, da bo psihiatr, ki je vodil te stvari, imel so noter psihiatra, ki so bili v tej zadevi. Tu se tudi MP Ultra postopek je postopek traumatiziranja človeka pod vplivom drog z pomočjo policije, katerega izvajajo primarno psihijatri, oziroma policija po navodilih psihijatrov, zato se nikoli z njih smotena nikako. In moram reči, da gospod ne dela za policijo, ker izven gospod se je predstavil kot nekdo, ki je službenec državnega tožilstva. Tako. In se pravi, kaj se mi stupi na robe naredil? Sem pa policist. Neč. Ja, bil ste, rekel ste, ne, 15 let nazaj in še vedno ste, verjetno, ne? No, in jaz tomu ne rečem nič. Jaz sem da rabite psihijatrično oceno, jaz za to nisem... Kaj ste bo nazadnje bil v polju? Jaz sem nazadnje bil na psihijatriji Ljubljana polja leta 2015. Ja, tako. Kukrat ste bo bil do takrat? Jaz nisem bil od takrat več. 2012 je rekel, tudi ste bil. A se vam kakšna zdravila dala so zdravila, da pa zdravila. Dala so različna zdravila. Aspergal, Bilify. A ste imeli takrat kakšen občutek, da vas dobro sedujo, oziroma da vas nema, da
Jaz bom tako lepom povedal, čisto celotni zadevi. Ne moram verjeti, da si se vi tukaj oglasil z mano, da imamo takšen pogovor, dejansko državnega tožilstva, na policijo, prijaviti ljudi, ki so bili v postopku NPU Ultra. Tu je pravica sam za človeka imeti pravico do policijske pomoči, oziroma do intervencije policije, oziroma do zaslišanja. Pravico, da imaš do ljudi, da te zasliši, da imaš pravico povedati, prijaviti zadevo, če je zadeva pač takšne vrste. Ne vem, kaj se mi tukaj kakršenkoli stvar, da bi se mi zdela sporno, da sem jaz pošel na policijo to zadevo prijaviti. Glede na to, da je policija to zadevo izvaja, da prihajajo po pošti uničeni poštni paketi, da imam dokaze fizične, da ne vem, koliko ljudi sem uspel identificirati v tem postopku. Policijske, vse policijske policaje sem identificiral do velike mere. Vsaj, kar se šel postopek, kot so oni povedali, kaj je bilo, in druga stvar. Ampak ljudje so potrdili, katere sem srečal, so potrdili moje izjave kot verodostojne, glede na družinske člane in tako naprej. Opise hiš in tako naprej. So verodostojni. Video posnetki tudi nalažejo, katere sem naredil ob sprejemu paketov. Tudi pred pošto sem posnel pakete, ki sem jih dobil. Ta gospod je bil v postopku MK Ultra. Ta gospod je bil v postopku. Vsi so bili tukaj v postopku MK Ultra. Jaz mislim, da nisem bil. Tisti izvaja MK Ultra in nič drug kot policija. Takšno obnaravljanje, ki ga pa zelo dobim, je pa trditev, vaša trditev, v bistvu, da postopek MK Ultra ne obstaja. V tem se pa jaz ne morem strinjati. Vsi policisti, vključno z njim, niso vedeli, kaj je postopek MK Ultra. Tudi za policista zelo čudna stvar, da kot policist tega naj bi vedel. To sem vas poprašal, kaj je to? Ne? Ja, si se tu sem jaz tukaj, da vam pomagam. Vi doma druga živite, doma? Tako, doma. Kje pa ste? Na Krki. Ja. Na Krki. Ja. Sam živite? Z mamo. Z mamo živite? Ja. Pa ste kaj, vrnil se zdaj iz Poljske, da prav? Vrnil sem se nazaj iz Češke leta 2020, kjer sem bil, na Češke sem bil samo zelo kratek čas, zdaj pa sem bil na Poljsku. Od leta 2018, ja. Ja. Ste, daj ste pa prišel iz Poljske ali iz Češke? 2020, da. Sem se vrnil v Slovenijo, ja. Leta 1971, decembra 9. Boštena nosec. Vidim, da svoje stojijo tukaj, ki se bojijo za vašo varnost. Ne. Za mojo. Za mojo, vašo mogoče, ja. Tamo je kamera. Tamo je kamera. Oglasil sem se na policiji tudi zaradi tega, kar se je zgodilo tukaj. Vedite, gospod Zdravce, zdaj tako, da se nekaj predlaga, pač, da gre se do psihijatra danes, da pač to je zato lahko veste in da potem je, ali ste vi to, kar ste povedali, da je naprej obravnavo, ali da ne. Zdaj, lepo bi bilo, da bi se s tem strinjal, pa da se mi zapeljamo v oko. Ja, jaz s tem se ne strinjam, jaz na psihijatrijo ne grem, ne grem po nobeno drugo mnenje in kamor. Zdaj, če pa po drugi strani hočete malo izvesti svoj postopek, tako se bom pa strinjal, pa bom z vami še to povedal. Proti svoji volji, odpeljam ga, ker pa druge stvari. To je. To ima to vse pravice. Boste še upaj znam, kaj se postavite. Čak, samo da... Samo. Lahko bomo 20 minut,
Gospod, bom govoril proti predstavnicijam. Sem pa gledal, one dva predajta, ne? Je meč, bom... Imam še pravico do koga drugega, da pokličem kakšnega odvetnika ali kaj takega. Drugače bo tam lahko tudi odvetnika. Nimam pravice, dobro, ok, hvala. Imate pravico kličiti? Ok, ne, lejte, vse v redu. Naredili bomo tako, kot vi pravite, tudi to. Avto imam tukaj od zadej, ki je od mojega očeta, pa bi se pobrigal za to, da ga nekdo pride iskat. Ja, klične ja. Nekoga, ono nekdo pride iskat. Okej. Lahko ruzek date tudi tle dol. Tako, ko sem do zdravstvenega doma, prav? Hvala lepo. Kako to primam? Ljubo, kar sem vam povedal, se ne bo spremenil. Se vende, ne? Ne, kukre pa ste vi naredili. Jaz vam verjam. Jaz moram odgovornost ponositi, ne? Vestijo potem moje starše, glede, oziroma moja mama, glede avtomobila. Ja, na policijski postaji odzadi, na papir placu je. Ja. Ja, sem probal, pa se ne oglasi. Pa lahko ga bom imel pri se? Kukr boste videli vi. Kako pravite? Zdaj, kaj to še ne prste, bi odnavljeno in drugo, kaj za
Ja. Kako pa se odločil? Prosim. Zdaj se je zaupljiva oseba. Lahko bi bil, hvala. A lahko pa... Ne, Jure, hvala. Vse, kar ste mi omenili, da je na policijski postaji tole mnenje, ne? Ja. Psihijatično, ne? Psihijatra, ne? Od strani psihijatra se prav, ne? Ja. Še vedno mi ni bila dodeljena pravica do drugega mnenja psihijatra, ne? Je pri Kapšu sem bil, Kapša tist, ki to zadeva vodi. Ne, bil sem tudi pri Prokšljevi. Oni so bili v tej zadevi. Prosim? Ni bil, ni bil samo en psihijater, ampak je bilo lepo spremno psihijatru. Ja. Ne, se, gre se za sodno mnenje psihijatra. Ni mi bila pravica dodeljena do tega, da bi me psihijatr, da bi se za psihijatrom srečal ali karkoli, ampak... Ne bo šlo to, da je zdaj to obede zredečno. Bi mene dejansko zdaj do psihijatra, da bo podal mnenje svoje. Aha, ok. Jaz nisem vedel, jaz sem mislil, da me peljete na psihijatrijo ali zdaj na poli. Ja, ampak tam jaz sem psihijatr v celi Sloveniji, sem šel. Na psihijatriji Ljubljana polje. Aha, ja. Ja ne, mislim, tudi potem me dajete v sistem na otenke to, ne. Prosim? Ja, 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 jaz nisem neče rekel, da vi niste v sistemu. Jaz s temi stvarmi se ne strinjam, vendar naredil bom, kar vi želite, da napim. Konc koncov, vi, ko boste šula, predvsem avto bo vas zamenal, to bojo še drugi kolegi, ki jaz moram cel rajon še pokrivati naprej. Konc koncov, vi se z oceno, ki ste gor dol, bo lahko ne strinjate. Ne? Jaz rekel, pa če se s tem ne strinjam, ok. Ne, jaz se z ničemer ne strinjam. No, se pravi. Z ničemer se ne bom strinjal. Tu je vaša pravica in imate prav. Že ta postopek, ki je zdaj stekel proti meni preko Novomeške komisije, ja, je... Pač, tam je drugi smer. Čekaj, da se vidi. Ne, pa celo, pa. Joj, babi se pozabil na to papirje. Kar vzemte.
kakšna zdravila vam je skup ne prajal, ne? Mislim, da kakšna smisla pravila. Pravila, da bi kje rabil, se mi zdi, da ne rabite. Pa ja, ne, pa res, ne. Da vam je zakaj bilo. Pravo, nič ne rabite. Zdravo. Dobar dan. Evo, opet, sve. Ok, nekaj pa moje Saši, bo se vesil. Številko bi rabo eno vašo. Daj me lepo prosim. Nič sedme, ja. Dajte, tam od zade je, ja. Tu je bila številka, bila nič, sedem, nič. Ja. Sedem, štiri, osem. Dva, tri, devet. Če pa to ne bi šlo slučajno, če bi se zgodilo. To je mama, ne? To je od moje mame, ja. Ima pa še en telefon, Ana Ausec. Ima pa še eno telefonsko številko. Ja, sem nekaj počel. Samo trenutek. Aha, ta številka bi bila pa nič 3-1, ja. 6-2-6, ja. 3-1-1. To je bila ista. To je isto od mojega telefona. Ana. Ja, Ausec Ana. Imate poslušal date? Ja, ključe od automobila. Tukaj so pa ključe od automobila. Ja, kar mejte pri temu, to mogo biti, da se pojavlja. Aha, ok. Pa tukaj so še ključe od hiše pa od kaseca, to je zelo pomembno, ker kasec ima samo en ključ. Dobro, vidi se, kar tam je vsest, ja. Pa preveči se, kruze pa kar prevrdi. Že v redu, sem se spil tudi v redu. Hvala vam. Tule je zelo, zelo pomembno, tele ključite od kaselca, ker če ne bom imela dostopa do pošte. Lepo prosim, če je tule. Kaj to mora ona prevzeti, ali kako? Ne, kaselc doma je, ne. In edini ključe, ki ga ima, je tale od kaselca, ne. Ja. To sta dva ključa, ki sta zelo pomembna. Jaz jih bom dal gor na en ključek, tako da. Kaj vaša mama sem pridela, tako? Ne vem, kaj bo jim naredil, ne vem, bil sem na policiji, naredil sem policijski zapisnik. Ja. Pritožbo proti policistom in tu je naslednja stvar, ki se je zgodila, ne vem, drugi stvari pa ne vem. Jaz pač... Na policista ste dali pritožbo? Na policista sem izvedel nekaj pritožb, tako ja. Kaj je bil kaj agresiven ali kako? Bili so tudi agresivni, ja, doma na to. Kaj je bil povod za to? Edini povod za to stvar je bila pomoč, katero sem iskal pri policiji zaradi postopka MK Ultra. Vendar za postopek MK Ultra trdijo, da v bistvu nihče ne ve, kaj je to postopek MK Ultra. In za njih MK Ultra je pač bolezen. Aha. In so, pol so vas obravnavali? Ja, čutijo se ogrožene, ne? Čutijo se ogrožene zaradi tega, ker tožba je proti policijski postaji celotni, proti direktorju policije. In to je to. Ja, s tem, da vam dokazal v tem postopku. S tem, da veliko ljudi, ki sem jih srečal, s katerimi sem se pogovarjal, pač temu se reče identificirati, sem jih pozitivno identificiral.
ne samo v Sloveniji, ampak tudi na Poljskem, pa se pogovarjamo verjetno več od 1000 ljudi. Tako da pač na tak način gospodi mislijo, da bo iz mano naredili, naj vidijo popito. Tukaj bo prišel do kraja podatkov in to je eden iz razlogov, katere so naredili, žalostno je na tak način celotna zadeva v Sloveniji funkcionira. Tako kot je bil v Jugoslaviji še naprej. Se stvari ne spremenijo, ne? Niso se nič spremenile. To, kar se je zdaj zgodilo, bi pričakoval isto stvar, ko sem bil otrok, ki so to stvar nad mano začeli izvajati, če bi prišel na policijo, je prijavljen. Ti vse kre. Zadeva bo imela zelo negativne posledice. Zdaj bo izpela tako kot je, pol se pa naprej ureja, ne? Zdaj, ja, absolutno, da jaz z vami, z mano, vi ne boste imeli nobenih problemov. Boštjan, ja, jaz slučaj sem, bom jaz telefon prosim. Mamo sem pokličil, se javljal, vas bo zdaj nazaj poklicala. Na telefon, ja. Ključ tega, da se nekaj največ pokliče. Ja, hvala vam. Hvala lepa vam. Ključi so pa zelo važni, veste. Ja, mama, povej. Boštjan, kaj je zdaj to s tabo? Nič, prišel sem tukaj, na policijo sem prišel in ko sem podal prijavo državnemu tožilcu iz Ljubljane, je pač poklical rešilc, to je vse, kar je. S tem, da so vsi policisti tam mostrali ob strani. Ne vem, enostavno povedano, prijavo sem naredil zaradi postopka MK Ultra in to je to. Ključ te čaka tukaj, je pomembno, avto je parkiran tam odzadi za policijsko postajo. Ključ je v zdravstvenem domu, ne? Ključ je pa v zdravstvenem domu, avto je pa parkiran odzadi za policijsko postajo na parkingu tam. Ok, Boštjan, kaj ste naredili, gospod, za eno neumnost? Daj me poslušaj malo, ne se ne sikirej, tako je življenje, mama, to je vse, kar je. Drugač ni moglo biti, poslušaj, drugač ni moglo biti, tako je. Ok. Tako je. A imaš kaj, Boštjan, kaj imaš pa na hrbnik? Na hrbnik je tukaj z mano. Ja, boljše je, da ga domu, da ga daš v avtu, pa da ga domu vzamejo. Ker imaš not računalnik. Da ga dam v avto, pa da ga domov vzamejo, ker imam not računalnik. Ja. V bistvu, kako bi rekel mama, kakšna pa je razlika to? Ja, dej, naj to naredijo, no. No, dejte. Ko bi vi lahko to... Dober dan. Ja, prosim. Ja, izreševalne tukaj, imam pri telefonu. Ja. Lejte, ključi so na reševalni v zdravstvenem domu. Ja, sem slišala. Tako, da boste vedeli. Ja, kar se pa osebni stvari tiče, bi pa jaz reč z gospodom, da so pri njemu. Se to bojo oni pospravili tudi, pa pol naslednjič, če boste vi kaj prišli v Ljubljano, pa boste vi prevzeli. Ko mi si, glede na to, da so to drage zadeve, si mi ne upamo tega nekaj prevzemati odgovornosti, da se ne bi kaj zgubilo v mes. Samo, če bi lahko v avto dal, ja pa ne vem, kako imate ključe v zdravstvenem domu, avto je na policiji, jaz nič ne vem. Ja, ja. Ja, in policija je tista, ki te stvari dela. Boštjan! Ja, vam dan si in zdaj nazaj, prav? Sem tukaj, da vete, kje so ključi. Ja. Boštjan? Ja. Jaz bi, po mojem je boljše, da daš na hrbnik. Poslušaj, mama, poslušaj me dobro, kaj ti bom povedal. Lepo bo doma z očetom, očeta lepo pojti obiskati, lepo se mejta. Mene nikar ne hoti obiskovati, zaradi tega, ker je nesmiselno čas zapravljati, stara si,
obupna stvar je to vse skupaj. Ne dele se skrbi več z mano, z mojim življenjem. Lepo prosim. Ampak zdaj na hrtnik tam pust, pa bom lepo jaz sem ej, poslušaj, lepo sem mej na hrtnika jaz policajem, ki so to stvar naredili. Vsekakor ne bom pustil. To je ena od stvari. Te stvari niso imeli pravice narediti. A naredili so jo in to je vse, kar je. Stvari se zgodijo. To je pač Slovenija, tako gre naprej tukaj. To je to. Ok? Ja. Adio. Adio, lepo se mej. Ne bom